Evo, pozdravljeni. Moj gost se mi še ni pridružil, moj gost je presenečenje danes. Dobrodošli na najinem oddajanju v živo, kjer vam želiva povedati, zakaj sva hvaležna in kaj so najini načrti za letošnje leto. Upam, da nama bojo uspeli, da nama bo čas dopuščal, zdravje. Zdaj sva začela hoditi, tako da sva začela biti fizično aktivna, tako da, ker sva začutila, da morava nekaj narediti tudi za svoje telo, da ne morava cele dneve poslušati samo zgodb. In mojega gosta sem napodila, da izklopi internete po vseh telefonih in računalnikih, ker tle v Bohinju, kjer sva, nama ga internet kdaj pa kdaj zagode in pol tele oddaje v živo niso več v živo. Ne vem, ali ga začnem klicati kot Dedka Mraza. Dedek Mraz! A se spomnite, kako smo otroke? Poklič ga, poklič ga. Včeraj ste pokazali zelo veliko zanimanja za najine videoposnetke in obljubila sem, da bom več snemala. Tega se dejansko nameravam držati, zato ker čutim, da je moje poslanstvo to, da delam svet lepši, že samo s takimi drobnimi stvarmi, ki jih ljudem dajem v zavedanje. Evo, zdaj pa prišel moj skrivnostni gost. Wow, koliko je lep. Evo, tukaj te vabim. Nisem razkrila tvojega imena. Evo. A boš pozdravil najine gledalce? Ja, dober dan. Jaz sem že pozdravila najine gledalce, povedala sem, kaj bova v tem videu povedala. Rekla sem, da bova povedala tudi, zakaj je res hvaležnost toliko pomembna in tudi zakaj sva midva hvaležna. Tako da lahko dam tebi prednost. Ja, jaz sem hvaležen seveda vsem, ki nama zaupate, vsem, ki naju sledite, vsem, ki nama sporočate, kako si lahko pomagate s tem, kar midva dajeva. To, da naju podpirate in hvaležen sem pač tudi za to, da imava v bistvu to notranjo moč in da sva v stiku s tem najinim poslanstvom in da imava možnost, da ga deliva. Ja, brez vas ga ne bi mogla deliti, to je res. Jaz sem pa hvaležna predvsem za eno stvar. Vem, da tudi vi zelo veliko prispevate k temu, kakšen imava midva odnos. Zato, ker če želiva delati to, kar delava, morava najprej poskrbeti za najin odnos in morava najprej poskrbeti za to, da se midva ne pokolava med sabo. In zato vsi tisti, ki ste kupili webinar Povezani med prazniki, tam noter sva govorila o najinih groznih zgodbah leta nazaj in kako sva te zgodbe rešila. In ena hvaležnost, ki jo imam, je, da tudi zaradi tega webinarja, ki sva ga naredila za vas, sva dala veliko novih stvari tudi midva v zavedanje in sva imela letos res lep božič in imava tudi lepe praznike. Pa ni tako, da je vse skozi lepo, je veliko izzivov vmes, tudi včeraj je bil en tak malo bolj težek dan, ampak nama kar fino. Sva se znala zvleči ven. Ja, nama fino. Tudi z zavedanjem tega, kar sva v webinarju govorila. In še nekaj, hvaležna sem še za eno posebno stvar. Vi ste tako, a veste, koliko palčki pri Dedku Mrazu ali pa pri Božičku pomagate nama delati svet lepši. Ker midva si res želiva delati spremembe v svetu in veva, da ne morava delati sprememb na nekih visokih nivojih, lahko jih pa delava v družinah. In vsi tisti, ki ste pripravljeni živeti kvalitetno, ki želite imeti neko bližino in toplino, v bistvu ste najini palčki, ker širite zgodbo, ker delite najine videe, ker rečete prijateljem, to poslušaj in jim pomagate na isti način, v bistvu, ko pomagava midva. Tako da zdaj vam bova pa razkrila najine velike načrte za 2019. Sem že povedala, da hodva zato, da bova zdrava, da bova lahko delala. Ja. Prva največja stvar, ki bo šla ven, je to, da
sva rekla, da bova razkrila vse, kar je najina skrivnost tega, kako se odzivati najstnikom, kako biti tisti starši, ki jih najstniki potrebujejo za zdrav razvoj. In namesto tega, da bi napisala še eno knjigo, sva v bistvu zbrala vsa vprašanja staršev, ki so se še zmeraj nekako lovili, kako najti tiste prave odzive. In ja, nastalo je nekaj, kar mislim, da bo presegalo celo to knjigo. To so 4 delovni zvezki o tem, kako se odzivati, kako biti starši, ki štekajo. In tudi kako se znajti v trenutkih, ko smo res na dnu, ko ne vidimo izhoda, tudi kako sebe razumeti, zakaj vedno padamo na iste fore. Skratka, te delovni zvezki bodo res zaklad. Mislim, da nekaj takega sploh še ne obstaja, da sva prva, ki sva to naredila. In še nekaj, ob teh delovnih zvezkih bova posnela tudi en zelo dober spletni tečaj, ki bo trajal skozi celo leto in ki bo spremljal starše skozi celo leto. Zato imava tudi 2 nova pomočnika pri vezalu. Eno je Medeja, drugo je Simon. Simon snema, Simona najbolj sekiramo, zato ker hočemo vse po svoje in on reče, tako ne gre, to ni po pravilih. Zelo je natančen. In imava Medejo, ki je zelo skrbna, ki ve, kako je stvari treba narediti, ki ve, kaj ljudje rabijo, ki je tudi v stiku z najstniki, dela z najstniki in tudi ve, kaj najstniki rabijo. In se povezujemo in iz tega bomo res naredili eno zelo, zelo dobro stvar za svet. Tako, najprej za Slovenijo, ker bo v slovenščini. To je en najin načrt. Drug najin načrt je, sploh zame, jaz se bom potrudila, da bom več snemala. Tako da ste povabljeni na najin YouTube kanal, bom od spodaj pol pripela link. In na tem YouTube kanalu imate različne stvari. Ena od teh stvari so krajši videoposnetki, ki dajejo razne rešitve, nasvete, ampak vsi ti videoposnetki stojijo na nekih zgodbah, ki pač same po sebi zelo veliko sporočajo. Druga stvar so pa predavanja. Ja, teh predavanj je zdaj že kar nekaj. So tudi recimo partnerske teme, ki se jih po najnem občutku ljudje malo izogibajo, čeprav pa ves čas iščejo, kje bi našli odgovore na svoja težka vprašanja. Tako da ja, na tem YouTube kanalu je res zelo veliko enih stvari, zelo veliko prosto dostopnih vsebin, rešitev, namigov, spodbud, skratka veliko tega, kar midva počneva. In zdi se mi vredno, da enostavno si postrežete s tem, imate na voljo. Ena stvar, zaradi katere imava ta YouTube kanal, oziroma mogoče tukaj lahko bolj zase govorim, imam jaz ta YouTube kanal, je, da se zdaj, ko so najini otroci večji, zelo zavedam, koliko jim je bilo včasih, ko so bili majhni, težko, zato ker se midva nisva razumela. Koliko jim je bilo težko, ker sva delala vsak po svoje, koliko jim je bilo težko, ker sva bila neodzivna. Velikrat. Ne vedno, ampak bila sva. Koliko v bistvu te stvari nosijo sabo in ja, jih zdaj rešujejo, vse je rešljivo, ampak vseeno se mi zdi, da je to zavedanje pri starših, koliko je pomemben partnerski odnos, da ni dovolj veliko. In jaz se bom zelo posvetila temu, da malo v bistvu ozavestim te občutke, ki jih imajo otroci ob tem, ko so v nekem razklanem odnosu in se morajo nenehno odločati, na kateri strani bojo, in nenehno jih je strah, da bojo to, kar imajo, izgubili. Tako da, vidim, da naj jo gledate, tudi vi lepo pozdravljeni. Ne bom vseh brala, ker vas je res veliko, ampak sva hvaležna, hvaležna sva zelo za to vašo podporo. Naslednja stvar, ki jo bova imela, oziroma ki jo bomo imeli pri vezalu, je nova spletna stran,
in nova trgovina, kjer bojo webinarji bolj dostopni, kjer bojo knjige bolj dostopne, kjer bojo tudi brezplačne vsebine dostopne. Skratka, rada bi vam naredila vse bolj preprosto, tudi nam bi rada naredila vse bolj preprosto. Seveda to delata Simon in Medeja. Tako da se vama tudi zahvaljujem in sem hvaležna tudi, da imam vaju. Še posebej, da imam vaju. Enih stvari sploh več ne znam, ker sem jih včasih znala. Ja. Ok, skratka, spletna stran in na spletni strani bo tudi seveda objavljeno, kaj bova počela. In zdaj imamo že kar precej natrpan urnik za to leto. Pa mogoče nekaj takih stvari, ki se jih še posebej veseliva. Veliko je predavanj, o tem bo vsak teden tudi na Facebook strani. Najne Facebook strani vezal.si, to je ta, kjer ste zdajle, potem je Facebook strani Štekani najstniki in starši, ki štekajo, potem je moja osebna Facebook stran Lea Margole, ste povabljeni tudi na to stran. Imava tudi strani v angleščini, bova naredila te objave vse od spodaj, ampak tukaj redno obveščava o najnih predavanjih, ki jih imava po šolah in ta predavanja so vsa brezplačna. Ja, ampak poleg teh predavanj je mogoče zdaj prva stvar, ki se jo posebej veseliva, najno predavanje na pozitivni psihologiji v Novi Gorici. 16. februar 2019, to je maraton, tako da nimava samo mi dva predavanja. Mislim, da nas je 5 predavateljev. Mi dva ga imava ob 8. zvečer. Ja, in govorila bova, naslov je nekaj o večni mladosti in skrivnosti, živosti, ampak v bistvu bova govorila o tem, kaj je to intimnost v partnerskem odnosu in kako, ko je odnos že malo dolg, ko smo že malo naveličani, ko ni več tistih zaljubljenih iskric. Pa ko nismo več tako speglani, pa ko nam zjutraj iz ust smrdi, pa tako naprej. In ko se nam vsak obrok takih praznikov zelo pozna, na teži. Skratka, o tem, kako ohranjati živost in iz živosti tudi intimnost in ja, to nas ohranja mlade. In to ohranja tudi povezanost in stik. In to veste, da mi dva prisegava na stik v vseh odnosih. Danes je še Albert rekel, pes naj vsem zato v Boga, ker je tako navezan na nas. To se pravi, stik je res pomemben v naših odnosih, s komarkoli smo skupaj. Druga stvar, oziroma tretja ali četrta, se ne vem, še ena stvar, ki jo bova imela, so predavanja za podjetja in to je nekaj, česar sem jaz zelo vesela in zelo hvaležna, zato ker je skozi več podjetij, v bistvu, ki se zavedajo, da je pomembno, da imajo delavci znanja o odnosih in da je pomembno, da njihovi delavci, njihovi zaposleni imajo doma kvalitetno življenje in da če imajo doma povezanost in mir, da mirni in z neko strastjo prihajajo na delovno mesto in so tam bolj učinkoviti. Tega je skozi več, letos decembra sva imela zelo veliko takih predavanj. Tako da se res veseliva, da se svet v to smer spreminja in da so pač možnosti tudi za zaposlene skozi večje. Zdaj pa seveda to, kar sva pa že letos imela, nadaljujemo z predavanji v okviru zavestnega starševstva v sodelovanju z Zvezo prijateljev mladine Slovenije. Nadaljujeva tudi z najnimi okrepčevalnicami v Kamniku, tudi delavnice, ki sva jih imela v okviru projekta Preobrazba v samostanu Mekinje v Kamniku, bodo stekle z pomladjo. In kaj še? Ja, imava tle napisan veliko še. Ja, delava tudi za krajevne skupnosti, občine naj najamejo.
In imela bova veliko več spletnih delavnic, tako imenovanih webinarjev. Zadnjič mi je ena gospa rekla, kaj je to webinar. In smo Slovenci res čudni, a ne, da ne uporabljamo slovenskih besed. Webinar je v bistvu krajša spletna delavnica, dolga tam 1 uro, uro pa pol, kjer midva v bistvu pač izobražujeva in kjer nekako ozaveščava starše, ki lahko sami naredijo spremembe. In glejte, velikokrat so te webinarji tako, da zmorete sami narediti kakšno spremembo, včasih pa ne gre. In nič ni narobe, če si najdete še kakšno pomoč zraven. Zaradi tega, ker, glejte, tudi midva sva jo rabila. A veste, ljudje prihajamo iz takih burnih okolij, imamo prazgodovinske vzorce vse, prepričanja, ki se jih sploh ne zavedamo. In res ni treba, da smo taki supermeni, da vedno rešujemo vse sami. Zdaj, mogoče, zakaj sva se odločila za tak način? Glejte, na teh delavnicah, ki jih imava, te delavnice so res nekaj enkratnega, zato ker vsakič pridejo drugi ljudje, vsakič je druga dinamika. Ampak veva, da so neki temelji, neke osnovne veščine, ki jih lahko podava na ta način, tako da jih boste lahko dobili, da si jih boste lahko v miru ogledali, da jih boste lahko večkrat ogledali si, takrat, ko boste imeli čas, takrat, ko boste razpoloženi. Nekako misliva, da je to, bom rekel, boljša pot, da prideva še bolj do vas, da še več lahko dobite od naju. In seveda, tako kot do zdaj, bova na voljo tudi za individualna svetovanja. Sicer jih nameravava delati manj, ker je to nama postalo kar utrudljivo, pa vidite, da imava veliko načrtov. In tako čist nekje zadnji vam vseeno povem, čeprav nisem čist prepričana, če nama bo ratalo, je v nastajanju še ena knjiga za mlajše otroke. Skratka, za tiste prednajstniške otroke, o tem, kako se odzivati tem otrokom in kako izgleda življenje z njimi, ko smo v raznih uporništvih in teh zadevah. Ne bom vam še preveč razkrila, zaradi tega, ker to je še v nastajanju. Potem je pa še ena stvar, ki jo pa ne bova delala midva, ampak smo jo dali v vezalo v program. Medeja Mrgola je najina hči, ona pri nama dela, kot sem že omenila, in ona se bo začela ukvarjati z najstniki. Je že imela eno delavnico za najstnike in je bila zelo uspešna, dobila je ful dober odziv. In glede na to, da veste, da najstniki niso navdušeni, da bi hodili na kakšne delavnice, sploh pa če jih vi, malo prisilite, pa še rečete, da so prišli prostovoljno. Ampak res je dobro ratal. Delata skupaj z Nino, pa moram priimka ne vem, ampak nima veze. Skratka, to bo vse objavljeno od spodaj v komentarjih. In naš program se bo zelo, zelo razširil, tako da upam, da boste dobili veliko stvari, ki jih potrebujete. Če imate pa še kakšno potrebo in željo, ki jo nisva omenila, pa napišite spodaj in bova videla, a lahko ustreževa vašim željam. In jaz sem prepričana, da se bova potrudila. Tako da ja, gremo v novo leto z novo paro, z novim zagonom, še boljše bomo delali. To je res neverjetno, midva se takole kdaj usedeva, pa si rečeva, mater, glej, 10 let nazaj, kaj bi midva to znala, pa koliko jih zdaj drugače delava, pa koliko znava drugače, kaj več veva. Tudi razvoj gre naprej, seveda mu slediva. Hvaležna sva tudi za to, da sva bila povabljena na neke konference, sva se tudi nekaj jih udeležila, sva povabljena tudi v tujino na konference in nekako dobivava ta feedback, da delava dobro. Da nekaj pravzaprav sodiva v pač med ljudi, ki, bom rekel, rinemo voz naprej. In to nama je v zadovoljstvo, tako da imava to zavedanje in imava to željo, da tega ne drživa zase, ampak da deliva to z vami in da, bom rekel, ste pri koritu in se napajate maksimalno. Potem imamo pa še nekaj skritih sanj, ki jih ne bova razkrila, zaradi tega, ker so res velike sanje.
in se bova mogla zelo, zelo, zelo potruditi, da bojo prišle na plano, oziroma da bojo zaživele. A veste, ker če imaš sanje, ni dovolj, da jih sanjaš, moraš nekaj narediti. In nama zmanjkuje ur, mi jih imamo vsi 24 na dan. Grozno, ne? Ali pa zelo pravično v resnici. Tako da, lejte, jaz bi vam zaželela bi vam, da čim manj dramatičnih trenutkov, čim več trenutkov, ki bi se hitro spravili v stik s sabo in najdel rešitev. Čim manj trenutkov, ki iz problemov naredite dodatne probleme, in čim več trenutkov, ki boste rekli, obstaja rešitev. Ne bom vam rekla, naj bo vse lepo, ker vemo, da ne bo vedno vse lepo. Ampak rekla vam bom, želim vam, da se znajdete v trenutkih, ko ni vse lepo. Želim vam, da imate nekoga ob sebi, na kogar se lahko naslonite. To je lahko partner, lahko so starši, lahko je prijateljica, prijatelj, sosed. Sploh ni pomembno, ampak dajte deliti svoje stvari, ne se skrivati doma, pa trpeti sami. To ni prav, da smo osamljeni. Tako da želim vam veliko zdrave družbe in veliko zdravih prepričanj. Pošiljam srčke vsem.